Predstavil vam bom vozilo Porsche Panamera GTS Sport Turismo, letnik izdelave 2018, 60 tisoč prevoženimi kilometri. Začita zadaj, brez poškodb v odličnem stanju. Zadaj levo, roka ter zračno vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka ter zračno vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Zadnji diferencial, dobro zaščiten, brez poškodb, nikjer ne pušča. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem odlično ohranjena. Spredaj levo, roke, končniki, manšete, zračna blazina, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter zračna blazina, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez prask in brez poškodb. Pneumatika je letnik 2021, 6 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen. Je nekaj zelo majhnih površinskih praskic, nič hujšega. Platišče zadaj desno, z manjšo površinsko praskico. Pneumatika je letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2021, 6 mm profila.